Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni na programu televizije Oron TV Notranjska. Danes bomo govorili o raziskavi PIAAC, ki je največja raziskava na področju izobraževanja odraslih v zgodovini. Zato imamo v našem studiu zanimive goste, dr. Petro Javrh, ki je vodja projekta PIAAC, in pa dva pooblaščena strokovna sodelavca projekta, Danijela Zajc in pa Tomaž Hožič. Lep pozdrav sem skupaj na Notranjskem v našem studiu. Pozdravljeni. V sklopu tega projekta, bomo rekli, smo tudi na naši televiziji pripravili projekcije filmov, ki ste jih pripravili na Andragoškem centru. Nekaj smo jih že videli, nekaj jih še bomo, pa mogoče kratek komentar o teh filmih, ki se vrtijo na naših programih. Ja, to so kratki izobraževalni filmi, ki smo jih pripravili prav na temo kompetenc oziroma temeljnih spretnosti, nekih temeljnih veščin, ki jih mora človek danes imeti, zato da v bistvu je uspešen lahko v sodobni družbi. To pomeni na eni strani recimo uporaba raznih tehnoloških orodij in tako naprej. Vendar je vse to povezano v bistvu s tem, ali se učimo, kako se učimo, ali sploh vemo, kdaj se učimo, kakšne so naše tehnike in tako naprej. Tako da imamo tukaj 4 izobraževalne filme. Eden med njimi pravzaprav je res osredotočen na to, kako se učimo, imenuje se učenja. Drugi je usmerjen v področje podjetnosti in samoiniciativnosti. To pomeni odgovor na vprašanje, kako pravzaprav imeti delo danes. Tudi pri tistih ljudeh, ki mogoče imajo tako strokovno izobrazbo, da pač danes za njih ni službe ali pa neke zaposlitve, pa v bistvu v teh filmih razmišljamo o tem, kaj danes pomeni urediti si možnost za to, da se samo zaposliš, ali pa da si sploh organiziraš življenje tako, da si pridobiš delo. Vsekakor koristno v današnjih časih in serije iz teh filmov si ogledamo lahko tudi v ozadju. So pa nasploh to teme, ki so blizu Andragoškemu centru, iz katerega prihajate. Ja, moram še to poudariti, morda je zanimivo v teh filmih, v njih nastopajo resnični glavni junaki. To so ljudje, ki so v naših programih, ki jih izvaja Andragoški center in ki so posebej prilagojeni za ljudi, da se usposabljajo v teh veščinah. Se pravi, to so ljudje, ki so bili uspešni v naših programih in so v bistvu skozi usposabljanja, ki so se jih udeležili, razvili ene spretnosti oziroma kompetence in dosegli tudi neke vidne rezultate pri tem, ne. Tako da, če bi rekla nekaj v Andragoškem centru, mi smo javni zavod, se pravi na nacionalnem nivoju. Ukvarjamo se z izobraževanjem odraslih na vseh različnih področjih. V bistvu razvoj spretnosti ali pa kompetence pa eno od teh področja, ne, tako da naša dejavnost je zelo široka in vem, da tudi na vašem področju ljudje kar poznajo dejavnost Andragoškega centra, če ne drugače preko tedna vseživljenjskega učenja, ki je ena taka, bi rekla, široka akcija, ki se jo udeležuje zelo veliko število Slovencev. Andragoški center je kar prepoznaven. Koliko časa že deluje? Ja, že smo praznovali 20. obletnico delovanja. Pravzaprav smo prepoznavni ne samo v Sloveniji, ampak tudi širom sveta. Naši strokovnjaki so razvili kar nekaj zelo pomembnih, rekla, programov, prijemov, recimo ravno teden vseživljenjskega učenja, pa parada učenja, recimo so ne take zdaj novejši, bi rekla, dosežki, s katerimi se zelo ponašamo po Evropi. Potem tudi recimo tile filmi, ki so posledica v bistvu enega takega sistematičnega znanstveno-razvojnega dela, ki je, bi rekla, vsaj že 15 let teče na Andragoškem centru, ki je razvil celo vrsto programov za ljudi, ki mogoče imajo neko
neke primanjkljaje, ne, v izobrazbi, pa bi želeli nekako kaj več na tem narediti. Tako da, rekla, jaz mislim, da to je inštitucija, ki ima nekaj ponuditi, no, čisto vsakemu. V zadnjem času pa glavna tema naše današnje oddaje se ukvarjate z raziskavo PIAK. Preden se posvetiva vašim strokovnim sodelavcem, mogoče samo na kratko, zakaj pravzaprav gre pri tej raziskavi oziroma projektu? Ja, raziskava PIAK, kot ste že prej rekli, je ena zelo obsežnih, ena najobsežnejših družboslovnih mednarodnih raziskav tudi v svetovnem merilu. 33 držav je trenutno v tem delu vključeno v raziskavo. Slovenija se je priključila nekoliko kasneje, pa še 9 drugih držav. V Sloveniji zdaj ta raziskava je ravno v polnem teku. Naši pooblaščeni sodelavci, naši anketarji so zdaj res v celoti na terenu in bo potekala do konca letošnjega leta. Gre v bistvu za to, da poskušamo izmeriti, ugotoviti, kakšne so v bistvu spretnosti najširšega kroga prebivalcev, vključujemo ljudi od 16. leta do 65. leta starosti, v celotni državi, se pravi v celotni populaciji, če tako strokovno rečem, in skušamo ugotoviti, kakšne veščine imajo za vsakdanje življenje na točno določenih področjih. To so na eni strani bralna pismenost, se pravi, koliko ljudje natančno, hitro, bi rekla, učinkovito preberejo razna besedila, ne samo nekaj, bi rekla, šolskih besedil, kaj takega, ampak besedila, s katerimi se srečujemo v vsakdanjem življenju. In koliko potem lahko na osnovi tega, kar preberejo, v bistvu tudi uporabijo te informacije. Potem drugo zelo pomembno področje so matematične kompetence, se pravi, koliko lahko odrasli, ki so že seveda zaključili verjetno izobraževanje, to matematično znanje, ki so ga pridobili, bom rekla, še poglobijo in uporabljajo v vsakdanjem življenju. Se pravi, ali če po domače rečem, ali znamo neke matematične formule uporabiti za to, da nam koristijo pri vsakdanjem delu. In potem še tretje področje, ki je pa zelo zanimivo in ki ga v bistvu raziskovalci zelo, bom rekla, z nestrpnostjo pričakujemo, kakšni bojo rezultati, ker je to prvič se meri, je pa v bistvu ugotavljanje, če strokovno rečem, reševanje problemov v tehnološko bogatem okolju. To bi po domače pomenilo, kako se ljudje znajdejo, ko morajo recimo poslati sporočilo po pametnem telefonu, oziroma kako se znajdejo recimo, ko zapeljejo na bencinsko črpalko in je to po noči, pa je treba plačati na avtomatu bencin, ali pa recimo kako se znajdejo na letališču, ko je treba v bistvu rekla, displeju, ko je njihov let odpovedan, razbrati, kdaj je naslednji pravi in tako naprej. Najti pravo številko, pravi izhod in tako. Skratka, skušamo ugotoviti to, ali tekom izobraževanja v bistvu smo dovolj usposobljeni za vse tiste izzive, ki nas čakajo potem, ko v bistvu se srečamo z realnim življenjem. Pa ne samo v vsakdanjem življenju, tisto, ki je še bolj pomembno, kar je pomembno tudi za državo, je pa, ali ljudje imajo dovolj spretnosti, da potem, ko bodo začeli delati, bodo lahko tudi delo obdržali in bojo konkurenčni na trgu dela. Sliši se zelo zanimivo. Tukaj imamo še 2 strokovna sodelavca oziroma anketarja, ki delujeta na terenu. Od vaju je pa verjetno zelo pomembno, da bodo ti rezultati res kredibilni, da vse poteka tako, kot mora. Pa mogoče, gospod Tomaž, vi na začetku, kako ste se odločili, da boste sodelovali v tem projektu kot strokovni sodelavec? Lepo pozdravljeni. Na podlagi povabila oziroma informacije direktorice Ljudske univerze Radovljica, kjer tudi učim računalniške predmete, sem informatik in učitelj, mi je omenila, da poteka ena zelo zanimiva raziskava
povedala mi je samo kratice, PIAK, ne, in potem sem šel pogooglati in sem videl, da je to zelo dobro zasnovano in tudi kasneje, ko so me povabili, ko smo se zmenili za sodelovanje, smo dali čez izobraževanje, večdnevno izobraževanje, smo potem vsi skupaj videli, da je to profesionalno zasnovano in da take raziskave pa res še ni bilo. Tako da je zelo zanimiva in tudi meni kot učitelju, ne, ki sem učil že na osnovni šoli, pa zdaj na ljudski, pa tudi že upokojence, brezposelne, zaposlene, mi bo dal tudi dragocen pogled v stanje življenjskih spretnosti. No. Ste mogoče tudi sam izpolnil anketo? Seveda, vsak od nas, od strokovnih sodelavcev, je izpolnil ne eno, ampak večkrat, ker je toliko nalog, da v bistvu nekatere se ponovijo, je pa nabor nalog zelo širok in so zelo zanimive. V bistvu so bralna pismenost, ne? Kako se znajdemo v daljših besedilih, pa matematične naloge so tudi zelo take življenjske, pa več pa ne smem povedati. Ne ostane skrivnost za tiste, ki se bodo odločili in je zelo zanimivo. No. Včasih se ljudje ustrašimo, ko slišimo matematika, bralna pismenost, pa to so odgovori lahko napačni pri taki anketi? Niti ne. Odvisno je pač kako razumemo nalogo. Ne? V bistvu bo zelo zanimivo videti, kako ljudje razumejo določena besedila. Seveda pri matematiki je ponavadi samo en odgovor, ta prav. Ampak presenečen sem po teh izkušnjah, kako nekateri kar na pamet zelo odlično računajo, sploh kalkulatorja ne rabijo, ali pa kar ocenijo razdalje tudi na monitorju, na ekranu, ne, ker brez merila sem bil presenečen do desetinke natančno, zadela je točno ena gospa. Ja, morda tukaj bi dopolnila, pravzaprav napačnih odgovorov sploh ni. Kajti raziskava ne meri v bistvu vsebine, ampak s tem, ko pravzaprav damo neko vsebino, merimo, kako se ljudje odzivajo, katere spretnosti oni uporabljajo pri tem, ko to rešujejo. Tako da tisto je bistvo tega, kar pravzaprav mi želimo izvedeti. Zakaj? Zato, ker vidimo, da danes znanje zelo hitro zastareva. Ne? Tisto, kar znamo, pač je čez nekaj časa pravzaprav dopolnjeno, spremenjeno in tako naprej. Tisto, kar pa naj bi ostalo, pa smo zdaj v dilemah, ali ostane ali ne, je pa način, kako to znanje mi v bistvu uporabljamo, ali pa so neki postopki, temu rečemo kognitivne spretnosti, s katerimi v bistvu neke probleme rešujemo. In to je tisto, kar nas zanima. Ne? Tako da v bistvu tudi, če se ljudje zmotijo, ampak če pri tem uporabijo zelo, rekla, inovativne postopke, je to zanimiv rezultat. Ne? Tako da v bistvu mi ne merimo znanje kot tazga, ampak načine, kako v bistvu rešujejo probleme. Ne? Tako da to je, ja, kot ste rekli, da je v bistvu praktično tudi pri matematiki, seveda je treba dobiti nek končni rezultat, ampak bolj zanimivo je, katera znanja pri tem uporabimo, da bomo prišli do rezultata. Ne? Strategijo v bistvu. Še Daniela, kako si se pa ti znašla v tem projektu? Ja, jaz sem v bistvu se prijavljala na eno delovno mesto na Andragoškem centru, ki je v bistvu tudi povezano bilo s prav to raziskavo. So mi v bistvu povedali, da je veliko interesa. So mi pa pač predlagali oziroma ponudili to delo, če bi bila slučajno zainteresirana. Ker sem pa tudi imam andragoško diplomo, upravljala sem prakso na Andragoškem centru in pač me delo v bistvu tukaj zelo veseli. Zato sem z veseljem sprejela, tako da zdaj pa tukaj delam. Kakšne so zaenkrat izkušnje? Je to zelo zanimivo delo? Ali je mogoče včasih suhoparno, ko slišimo ankete, pa take stvari se nam zdi, da je to zelo dolgočasna stvar? V bistvu delo je zelo zanimivo. Pač ljudi je ogromno, različni smo si, tako da to delo nikoli ni dolgočasno.
Mogoče zna biti suhoparno edino, če ljudi ni doma, ne, potem se ne moreš vzpostaviti stika. Drugače pa, ne vem, mene vsakič presenetijo ljudje, no, tako, njihova prijaznost in pripravljenost pomagati. No, tako. Omenili smo, da gre za mednarodno raziskavo, ki poteka tudi v Sloveniji. Kdo pa je nosilec te raziskave mednarodno in pa v Sloveniji? Ja, gre za mednarodno raziskavo pod okriljem OECD-ja. Zraven sodeluje tudi vrsta zelo uveljavljenih v bistvu inštitucij in organizacij, ki v bistvu izvajajo posamezne dele, kot so recimo Vestat in drugi. Se pravi, to so neke specializirane ustanove, ki opravljajo določeno delo, recimo Vestat, recimo metodologijo oziroma same postopke vzorčenja in tako naprej. Gre za, rekla, res visoko profesionalno raziskavo, recimo že samo v izdelovanje metodologije so bile vključene kar cele univerze, ne ena, ampak več univerz in to v bistvu svetovno znanih univerz in strokovnjakov, tako da v bistvu je to tudi eno, bom rekla, eno znanje, visoko strokovno znanje, ki je s tem prišlo pravzaprav med nas strokovnjake, ko se spoznavamo s tem in tako naprej. Raziskavo seveda zaradi te kakovosti zelo podpira tudi Evropska komisija, ki je na osnovi tega tudi pripravila kar nekaj priporočil oziroma ene par dokumentov, ki rekla narekujejo državam in potem tudi Evropski komisiji oziroma ustanovama, ne, da bodo v bistvu upoštevali te rezultate, ki bodo ki za prvi krog so že dokončni, za Slovenijo pa bodo znani maja 2016, ko se bo v bistvu, ko se bodo tudi uradno objavili. V Sloveniji, ne, ko ste me vprašali, kdo v bistvu vodi, je pa v bistvu raziskava poteka v okviru konzorcija, več partnerjev, vodilni partner je Andragoški center Slovenije. Potem pa so tukaj le še člani konzorcija, je Ljubljanska univerza s 3 članicami, in sicer Filozofska fakulteta, Ekonomska fakulteta se je priključila tudi in Fakulteta za družbene vede. Poleg tega seveda tukaj sodeluje tudi Statistični urad Republike Slovenije, tako da v bistvu je res, bom rekla, že iz tega, kar sem rekla, lahko vidite, da je to v bistvu strokovno res zelo podprta, dobro, bom rekla, vodena raziskava. No, še to bi omenila, recimo, samo raziskovalna skupina, se pravi tega ožjega raziskovalnega tima šteje 25 uglednih strokovnjakov, a ne, tudi to je en podatek, ki je pomemben. Sicer pa je v bistvu sama raziskava teče v okviru enega velikega projekta, ki se financira, delno ga financira Ministrstvo za šolstvo, delno pa Evropski socialni sklad. Tako da je tudi z tega vidika, ne, potem to res ena taka, rekla, večji projekt, no, slovenski, ki na področju izobraževanja sploh teče. Prebral sem si, da bo vključenih 6000 odraslih oseb, torej med 16 in 65 letom. Kako pa pridete do teh oseb? Se lahko same javijo ali jih mogoče vi poiščete? Dejansko naša naloga je, da vključimo najmanj 5000 odraslih ljudi. Jih bomo pa nekaj več, to je res, namreč zato, da bomo dosegli uravnoteženost vzorca. Zdaj, ta zahteva je seveda stvar mednarodnega konzorcija oziroma tega, da je raziskava v bistvu mednarodna. Pomembno je pa zaradi tega ta številka, ne, zaradi tega, da so podatki potem, da se lahko izračunajo tako, na tak način, da so mednarodno primerljivi. To pomeni, da v bistvu recimo, ne vem, ravno kar poteka raziskava tudi na Novi Zelandiji, kjer so okoliščine bivanja in, bom rekla, kulture precej drugačne kot v Sloveniji. Vendar je metodološko zdaj to tako zastavljeno, da bodo
v bistvu rezultati lahko primerljivi med državama. Se pravi, zato je taka velika številka potrebna. V bistvu na Novi Zelandiji je v bistvu ravno kar poteka, tako kot v Sloveniji tudi raziskava in mi bomo poskušali, cilj je, da se rezultati med obema državama lahko primerjajo. In zaradi tega v bistvu tako velika številka, se pravi vzorec, se pravi število ljudi, ki jih moramo v raziskavo vključiti, je pa zelo, bom rekla, natančno določen in natančno izbran po posebnih postopkih, ki so bili opravljeni. To je za nas delal Statistični urad in Fakulteta za družbene vede sta to opravila. In v bistvu je tako, da se ljudje ne morejo sami javiti v raziskavo, ne morejo biti prostovoljci, zato ker v bistvu vsak posameznik, ki je bil izbran, predstavlja tisoče drugih ljudi v Sloveniji, ker izbran je bil na osnovi nekih parametrov, nekih značilnosti, ki jih ima, in v bistvu, bom rekla tako, celoten vzorec je sestavljen tako, da natančno odslika vse prebivalce od 16 do 65 let v Sloveniji. To je zelo kompleksen in zelo zahtevna naloga in naša v bistvu naloga in mojih kolegov je, da zagotovimo, da bo med temi ljudmi, ki bodo odgovarjali, v bistvu res prišlo do neke uravnoteženosti v teh značilnostih. To sem zdaj malo poenostavila, ampak upam, da sem bila jasna. Pa se vrnemo k vašim strokovnim sodelavcem. Vi tako dobite verjetno neko ime, ki ste ga po vzorcu izbrali in potem te ljudi obiščete, verjetno vas že prej napovejo, da pridete. Kako potem zgleda recimo en navaden dan anketarja, tipičen dan anketarja, ko pridete k nekomu na dom? Ko pridemo na dom, v bistvu se seveda najprej predstavimo, pokažemo tudi izkaznico, na podlagi katere s pooblastilom Statističnega urada in Andragoškega centra, da smo res mi. Jaz ponavadi še dodam, da nič ne prodajamo, ker je danes že preveč te prodaje po domovih, ljudje so naveličani. In to je pa pomembna raziskava in je prav, da se fajn predstavimo, da se dobro predstavimo. Če oseba še ni utegnila prebrati najavnega pisma in zloženke, in potem na hitro probamo v minuti zelo na kratko razložiti in potem damo čas seveda 2-3 dni, da v miru še enkrat prebere, da se odloči. Seveda je cilj, da pristane na sodelovanje in da s tem v bistvu uspe raziskava kot taka. Samo delo oziroma sama anketa je zelo zanimiva, kot je kolegica Daniela že omenila. Ljudje smo si tako različni, spoznavamo, da so na Slovenskem zares prijazni ljudje, te sprejmejo, seveda ponudijo kakšno malenkost, ampak tudi, če ne bi bilo treba. Zelo domačno. In osnovni teli vtisi so taki, da zelo ali pa skoraj da vsem je zelo zanimiva raziskava. Jim ni pretežko, zanimive naloge so, se spomnijo stvari, vse to smo se poučili, pa zdaj pa lahko uporabim. Tako da, ko odidemo na anketari, jaz sem prepričan, da bi nas vsak še kdaj sprejel. Res. Mislim, take občutke imamo, da so ljudje zadovoljni. Ja, na začetku je verjetno najtežji del, ker smo vsi tako navajeni tega, da se otepamo vsega tega, ko pa takole slišimo, da so v bistvu izbrani, da predstavljajo narod oziroma to našo populacijo, pa je verjetno vseeno lažje. Daniela, koliko časa recimo povprečno potrebuješ, da greš z nekom čez vso to anketo? Verjetno je to različno, ampak ena okvirna ocena. V bistvu to me tudi pogosto sprašujejo izbrane osebe. Jaz vedno rečem, da odvisno od tega, s čim se ukvarjajo v vsakodnevnem življenju. Tako da tudi to zelo variira. Lahko je tudi, zagotovo je časovno zahtevna anketa. Poteka pa lahko manj kot 1 uro, pa tja do 2 uri, v redkih primerih pa tudi več. Tako. Ampak v bistvu
ko začneš z delom, v bistvu zelo hitro mine. Večinoma ni nobenih nekih pritožb ali pa kritike, da zdaj moramo pa zaključiti ali pa nekaj, ker je zelo zanimivo. No? Je pa verjetno zahtevno to tudi za vas, koliko jih lahko recimo na dan opravite? Ja, je. Ja. V bistvu jaz osebno pač lahko govorim samo zase. Sem jih največ 3 anketirala. Zaradi tega, ker pač je le treba posvetiti osebi čas in energijo. Pač zaradi tega rajš jih manj na dan, oziroma pač takrat, ko grem na teren, pa tako, no, da se potem osebe lahko v redu počutijo, pač tudi po anketi. Gospod Tomaž je s sabo prinesel tudi prenosni računalnik. Verjetno je to glavno orodje za anketarja danes, da nimate več celih pokov papirja. Ja, drži. Opremljeni smo kar dobro z novimi računalniki. Se pravi, aplikacija, vse se dela na računalniku. Prvi del, ko mi postavljamo vprašanja, pa oseba odgovarja, vnašamo odgovore v računalnik. V drugem delu pa predamo računalnik v bistvu osebi in ona samostojno rešuje naloge. Mi vmes nič ne pomagamo, tudi ne smemo, ker s tem bi pa vplivali na rezultate. Seveda pa razložimo potek ankete, pa na kaj je treba biti na začetku pozoren, da je treba res pozorno prebrati navodila. Vsa navodila so not v aplikaciji in potem pa delo nemoteno steče. Res ni težko, gre v bistvu samo za klikanje, za označevanje, nekaj vnosov je. Prinesemo pa tudi pač določene pripomočke, zraven damo še kalkulator, kakšen blok, da si lahko kaj skicirajo. To je pa načeloma to in mislim, da skoraj da nikoli ne uporabimo pa pisnih gradiv, ki so te 4 zvezki, ker je precej bolj enostavno tako za osebe, ki odgovarjajo, da to vnašamo takoj v računalnik, kot tudi potem za vrednotenje. Tako da. Jaz bi tukaj samo dodala, da v bistvu tisti zvezki, ki so pa spodaj, to so v bistvu naloge podobne, nekatere iste tudi v računalniški aplikaciji, so pa za osebe, ki vsakodnevno ne uporabljajo računalnika. Ne. Se pravi, mislim, kar je tudi smiselno. Ne. Tako. Pa je težje delati s starejšimi udeleženci projekta oziroma ankete ali z mlajšimi? Verjetno mlajši bolj obvladajo računalnike. Na nek način je pa tudi to preizkus za starejše, kakšna je njihova usposobljenost, kar se tega tiče. Mislim, jaz osebno imam tudi zelo pozitivne izkušnje s starejšimi kot mlajšimi. Mislim, najprej ste me vprašali, če je težje delati s starejšimi ali pa mlajšimi. Jaz ne bi rekla, s katero starostno skupino je težje ali pa lažje delati. Vsaka oseba je po svoje zanimiva. Sem bila recimo zelo presenečena, ko je ena gospa prodajalka v trgovini poznih srednjih let, recimo, no, zelo hitro rešila naloge na računalniku. Imamo pa tudi primere, ko pač neki mladi ljudje potrebujejo več časa. Tako da to je zelo, jaz ne bi rekla, da je neka formula, kakšni smo. V bistvu bomo pa videli na koncu raziskave, kakšni podatki bojo, katere skupine rabijo, katero izobraževanje. Tako. Jaz bi mogoče tukaj samo še nekaj dodala, ko smo prej govorili o računalniku in aplikaciji. Se mi zdi, da je zanimivo vedeti to, da v bistvu v vseh državah, ki so vključene v raziskavo, je enaka aplikacija. Samo jezikovno je seveda prilagojena področju, kjer se izvaja. Kar pomeni, da je pravzaprav to zdaj prvič na ta način, da poteka večino v bistvu vsega dela na računalniku. To pomeni, da so podatki na mnoge načine v bistvu lahko tudi analizirani, ker so elektronsko zabeleženi in tako naprej.
zato tudi mislimo, da je tudi bistveno manj napak. No, to je pokazal že prvi krog, ne, se pravi te države, ki so že v prvem krogu izvajale raziskavo in so bili rezultati že objavljeni lani septembra. Tako da je tudi z tega vidika v bistvu to ena nova kvaliteta. Seveda vsi vemo, ne, da v bistvu napredek tehnologije prinaša nove možnosti, ampak v bistvu si lahko kar mislite, ne, izpeljati tako raziskavo recimo v Turčiji, v Sloveniji, v Grčiji, v Ameriki, Rusiji in mnogih drugih deželah in tako naprej, v bistvu z enakim orodjem. Namreč zakaj? Bistveno pri tej raziskavi je tudi to, da pravzaprav mi merimo določene spretnosti. In če je to neka testna situacija, potem, ali pa merska situacija, morajo biti pogoji standardizirani. Zdaj, če strokovno rečem, kar pomeni, da moramo zagotoviti, da človek, ki je v bistvu reševal naloge v Sloveniji ali pa človek, ki jih je reševal v Turčiji, sta imela enake pogoje, približno enake pogoje, zato da so rezultati med seboj primerljivi. Zakaj zdaj tako poudarjamo to primerljivost? Zakaj si jo tako želimo? Podatki, ki so primerljivi, lahko pokažejo, katere države recimo imajo ljudi, imajo prebivalce, ki imajo zelo visoke spretnosti. In če ugotovimo, da je to neka država, ki ima tudi zelo visok BDP oziroma ki je zelo razvita, po domače rečeno, potem imamo tukaj ene vrste zaključkov. Če pa ugotovimo, da so recimo neke spretnosti lahko razvite tudi v državah, ki niso tako zelo bogate, pa imajo morda zelo dober šolski sistem in potem gremo gledati, kakšen je ta šolski sistem, lahko pridemo do zelo zanimivih ugotovitev, kaj je treba storiti, zato da bi vsi skupaj imeli več možnosti, več spretnosti in tako naprej. Tako da z tega vidika si res, pravzaprav, to je bil tudi en argument, zakaj smo strokovnjaki v bistvu politike in tiste, ki razpolagajo z denarjem v državi, prepričali, da se je Slovenija vključila v raziskavo pri tem, da je to kar precej draga stvar. Ti prispevki so kar zelo veliki, zdaj na pamet ne bi vedela povedati, ampak vem, da je Slovenija morala plačati v bistvu OECD-ju kar precejšen znesek, zato da se sploh lahko vključila v to raziskavo. Je pa verjetno za obdelavo teh podatkov potreben svoj čas, zato ga lahko pričakujemo šele čez slabi ali dobri 2 leti rezultate. Ja, res je. Zdaj, ko bodo naši kolegi na terenu končali z delom nekje proti koncu leta, ko bomo se približali tisti številki, ko bomo dosegli 5000, pa mogoče malo tudi presegli, zato da dobimo res celoto, potem bomo mi v bistvu vse to, kar podatke, ki so zbrani zdaj v nekem posebnem, rekla, računalniškem okolju, še nekoliko priredili oziroma pripravili, zato da bodo potem lahko poslani mednarodnemu partnerju, ki bo pripravil te izračune. Tako da v bistvu določen del podatkov se izračunava v bistvu na enem mestu, zato da se zagotavlja ta primerljivost. In to je zdaj tisti čas 2 let, ker je to toliko držav in zelo zahtevna metodologija. Med tem časom bomo pa mi v Sloveniji, ta skupina, raziskovalna skupina, kot sem jo prej omenjala, v bistvu že upravljali pa neke druge, tako imenovane sekundarne analize oziroma študije, ki so pa, bi rekla, usmerjena na posamezna področja, ki pa Slovenijo posebej zanimajo. Pri anketarjih mogoče še eno vprašanje. Imate med sabo kakšne stike? Imate mogoče kakšno navezo tudi z anketarji, ki to delajo v drugih državah ali mogoče v Sloveniji? Vem, da prej ste omenili, da ste se izobraževali. So bilo to skupna izobraževanja ali ste imeli vsak posamezno? Ja, imeli smo skupno izobraževanje, vsi smo se dobili, potekalo se pa tudi v večjih serijah, tudi mislim, da 3 ali 4 izobraževanja so bila. S kolegi v tujini jaz osebno nimam stikov, občasno pa kdaj se še slišim s kakšnim kolegom, sem bolj lokalno, ko so
ko so kakšno stvar predebatirali. No. Drugače pa kar šibamo po terenu, niti nimamo toliko časa, ker je prioriteta je projekt in da to speljamo. Vse pa dobivamo enkrat na mesec na Andragoškem centru in tam si izmenjamo izkušnje, to pa resno, takrat pa kar 3-4 ure, pa vsak predstavi svoje izkušnje. Tako da. So mogoče kakšne težave, ki jih radi izpostavljajo, razen tega, da kakšnega anketiranca ni doma? Ja, težava je morda, ljudje se morda ustrašijo, ker je malo dlje poteka. Ne? To ni anketa, kjer bi te nekdo po telefonu vprašal, kaj mislite, a je ta proizvod dober ali ne, ali se pravi nekaj zelo hitrega. To je res raziskava. Ne? Zato, kot je kolegica Daniela omenila, lahko poteka slabo urco, lahko je malo več. Tako da te pomisleke ponavadi tudi recimo moja generacija, 40 plus, teh je moških manjka v vzorcu, bi tudi na tem mestu povabil, da sodelujejo, ker izkušnje do zdaj z osebami, katere sem jaz anketiral, so bile zelo dobre in tudi sami povedo, da kljub temu, da ima podjetje, da ima družino, da dela še pri gasilcih, recimo volontersko, pa si še vedno najde čas za anketo. Se pravi, vse je stvar v odločitvi in jaz verjamem, to je dobra stvar in v to se splača investirati svoj čas, ker po pravici povedano, ta čas, dobro urco, zgubimo mimo grede, ki na avtocesti, pred deli, pred zastoji, za televizijskimi ekrani, recimo, če ni kaj takega zanimivega. Urca gre tako in res bi bilo fino, da bi povabil res tudi mojo generacijo, moškega spola, tudi ženskega seveda, in tudi vse ostale, da si vzamejo to dobro urco. No. Če dobijo to pismo oziroma povabilo, da se odzovejo. Ja. Daniela, imaš ti kakšne stike z ostalimi anketarji ali pa anketarkami po Sloveniji? Tako kot je moj kolega rekel, v bistvu večinoma na teh mesečnih srečanjih. Z nekaterimi smo sicer tudi izmenjali kontakte, pa smo mogoče prek spleta še kaj v stikih, ampak ja, večinoma imamo vsak svoje področje, na katerem delamo in se pa slišimo tedensko tudi z nadzornico, vsaj jaz osebno imam nadzornico, tako da potem pa se pogovoriva o morebitnih problemih in nadaljnjem delu. Izobraževanje je bilo težko? Izobraževanje mislim, da ni bilo težko, na nek način je bilo zahtevno, ampak je bilo zelo prijetno, zelo smiselno, načrtovano, z tudi veliko odmori. Mislim, da je bilo zelo prijetno. No? Se mi zdi, da je Andragoški center pa res institucija, ki zna tudi organizirati izobraževanje zelo na nivoju. Mogoče bi jaz še omenila tole nadzornice. Ja, imamo na Andragoškem centru smo v bistvu terenski del, tudi v bistvu smo izvajalec terenskega dela, kar je pravzaprav mečkano neobičajno, ker običajno pri nekaterih drugih raziskavah se to da drugim, za to specializiranim zavodom oziroma ustanovam. Mi pa smo se odločili ravno zaradi kompleksnosti, zahtevnosti te raziskave, zato da bomo nekako držali roko, če smem tako reči, tudi nad terenskim delom. In terensko delo je organizirano tako, da imamo mi 3 nadzornice na Andragoškem centru. To so 3 zelo pridna dekleta, ki v bistvu imajo vsaka eno skupino naših zunanjih sodelavcev za 3 področja Slovenije, 3 večja področja in vidva sta ravno v tem ljubljanskem osrednjem področju, zato se dobivate v Ljubljani, ampak z nekaterimi drugimi se pa dobivajo tudi po drugih krajih Slovenije, tako da grejo tudi naše nadzornice v bistvu. In to so res mesečna srečanja, kjer v bistvu se prediskutirajo vsi problemi, ki so,
in najdejo rešitve, ne? Ker res je, to so nas opozarjali tudi že predhodni raziskovalci iz drugih držav, ki so že opravljali raziskavo, ne, da so v bistvu ljudje, ki pridejo na domove, soočeni zelo z različnimi situacijami. Nekateri so res sprejeti odprtih rok, drugi pa, nekateri pa naletijo tudi na kakšne zelo neprijetne situacije, rekla tudi zelo odločne, če smem tako reči, zavrnitve, včasih celo grobe zavrnitve, zato ker preprosto ljudje so včasih tudi polni nekih negativnih izkušenj, raznih akviziterjev, prodajalcev, lažnih nekako, bi rekla, strokovnjakov, ki hodijo od vrat do vrat, in je razumljivo, da so nezaupljivi. Ampak mi smo ravno zelo veliko energije posvetili temu, da poskušamo v bistvu zagotoviti, da so naši strokovni sodelavci, ki pridejo na domove, ki se obrnejo do ljudi, da so to res usposobljeni ljudje. Se vidite, oba, kolegica je andragoginja, kolega v bistvu z dolgoletnimi pedagoškimi izkušnjami, da so pač to ljudje, ki vedo, kako pristopiti, ki v bistvu tudi poznajo v bistvu namen raziskave in vedo za vsebine in tako naprej. Je pa še ena stvar, o kateri nismo govorili, tista lešalčka, ne, boste videli, kaj rekli o tem. Pa še kaj drugega mogoče, kar bi bilo zanimivo v bistvu. Ja, pripravljali so, to je del spodbude, nagrade, neko, v bistvu, da se zahvalimo osebam, ki naredijo anketo oziroma raziskavo z nami. To je pač eno drobno darilo, ki je žal že pošlo, ne, tako hitro je bilo, tako da je taka spominska šalčka, no, to je bilo od začetka zelo tako aktualno. Sedaj smo pa zagotovili v bistvu USB ključek, 8 gigabajtov kapacitete, tako da se tudi z nekim drobnim darilom oddolžimo, nekako zahvalimo osebam, ki pristanejo na to anketo. No, tako praktično spominsko darilo. Največ je pa tista dobra volja, pa dober občutek, da nas bodo še kdaj sprejeli. Andragoški center definitivno. Torej, poleg tega, da pomagajo s svojim znanjem, dobijo še neko darilce, torej tista ura res ni tako veliko, da si jo ne bi vzeli za to. Še nekaj me zanima o rezultatih. Rezultati bodo verjetno zelo pomembni. Zakaj vse bodo uporabni ti rezultati? Ja, rezultati bodo zelo pomembni. To vidimo že tudi z tega, kako se stvari odvijajo pri tistih državah, ki rezultate že imajo, ne. Naj povem, recimo so države v Evropi, kjer se pravzaprav celo spreminjajo določene politike, določeni dokumenti na osnovi tega, oziroma sprejemajo neke nove akcije, kaj bodo zdaj storili za to, da bi, preprosto povedano, da bi njihovi prebivalci bili bolj usposobljeni, da bi imeli več spretnosti. Zdaj, kot sem prej omenila, sama raziskava je vključena v večji projekt. Večji pa zato, ker je drugi del tega projekta tako imenovane aplikativne narave. To pomeni, da bomo raziskovalci, ki delamo, ki raziskujemo, ki analiziramo podatke, v bistvu dolžni pripraviti, bom rekla, neke zaključke, ki bodo služili v bistvu politiki, ne, oziroma ljudem, ki načrtujejo razne ukrepe na državni ravni. In sicer ne samo za področje izobraževanja, se pravi, ne samo za področje tega, kaj narediti ali že v šolah, v rednem izobraževanju, zato da bi recimo pridobili več spretnosti za to, kako se znajdemo v tej tehnologiji in s tehnologijo, naprimer, ampak tudi na drugih področjih, se pravi, ne samo v šolstvu, tudi na drugih področjih. Naprimer, čisto konkretno, še nedolgo nazaj smo se pogovarjali na Agenciji za varnost v cestnem prometu, z njimi se dogovarjamo zdaj že za neke skupne akcije, kajti oni so videli, da ti rezultati, ko bodo
njim lahko razsvetlijo kar nekaj vprašanj. Namreč, mi bomo dobili podatke, kateri deli recimo prebivalstva v Sloveniji nekako težje razbirajo naprimer neke simbole, neke znake ali pa imajo s tem težave. In že zdaj vemo, da določen del prebivalstva s tem ima težave. A ne? Se pravi, prometni znaki, signalizacija, moderni načini, bom rekla, usmerjanja prometa, naprimer, a ne? Displeji in tako naprej. In ko bomo ugotovili, ko bomo mi postregli s temi podatki, kateri del recimo prebivalstva ima ta problem, bomo v bistvu bodo oni lahko pravzaprav videli, a ne, naprimer, to so, ne vem, ljudje v tem starostnem obdobju, ki so manj vključeni v delo ali pa v družbo in tako naprej in potrebujejo nekaj izobraževanja oziroma neke osvežitvene tečaje ali kaj takega, ne. Naprimer, to je samo en od primerov. Sicer pa bi lahko tako rekla, kar 7 ministrov je v bistvu nekako podprlo prizadevanja, da se v bistvu raziskava izpelje in dobro izpelje. To so različna področja, kot je recimo kultura, infrastruktura, zdravstvo, seveda gospodarstvo, potem recimo socialne zadeve in tako dalje, tudi druga področja. No. Skratka, zdaj mogoče se tako hecno sliši, a ne, ampak res te povezave so na zelo različnih področjih družbenega življenja, ne, ker ugotavljamo v bistvu tiste spretnosti, tako nekako radi rečemo, ne, ki so nujno potrebne za to, da človek danes v bistvu preživi v zdajšnjem svetu in na drugi strani, da v bistvu si ohranja delo in s tem tudi eno dostojno raven življenja pravzaprav. Ne. Prvo je treba težave prepoznati, da jih potem lahko rešuješ. Seveda. Kljub vsemu, da je to verjetno težko, ampak verjetno imate neka pričakovanja, kam bo ta raziskava uvrstila Slovenijo. Bo to povprečje, nadpovprečje ali podpovprečje? Ja, to pravzaprav novinarji vedno radi vprašate. Sem se pa dolžna izmakniti. Namreč, zakaj? Zaradi tega, ker izredno težko napovemo, kakšni bodo rezultati. Pred v bistvu dobrimi 14 leti je potekala ena raziskava tudi za področje izobraževanja odraslih, pismenost odraslih, ki je dala rezultate in so bili objavljeni. In tam smo nekako videli, da rezultati niso bili tako dobri, kot se je pričakovalo takrat. Potem je bilo v bistvu strani izobraževanja vključenih kar veliko naporov, denarja tudi in tako naprej, odločitev političnih, podpore, tako na nacionalnih kot regionalnih ravneh, zato da bi se to izboljšalo. In imamo mnoge rezultate. Zelo težko pa rečemo, ali bodo za zdaj ti podatki, ki bomo zdaj dobili, boljši ali slabši. Namreč zakaj? Ker so se preprosto okoliščine življenja in tudi zahteve sploh tega tehnološkega dela tako spremenile, ki ga prej tudi ta raziskava prejšnja ni merila, da enostavno jaz si kot strokovnjak ne upam pravzaprav napovedati ničesar. Nekoliko z nelagodjem bom rekla tako, zdaj pa čisto osebno, pričakujem te rezultate, ker se mi zdi, da ne bodo tako bleščeči, kot bi želeli. Zelo težko pa rečem, kaj dejansko bo. No. Tako da lahko postrežem pa s tem podatkom, recimo, da raziskave države prvega kroga, ki podatke že imajo, recimo za celotno Evropsko unijo se kaže, da je kar 1/5 prebivalstva, 1/5 prebivalstva ima težave z bralno pismenostjo in matematičnimi spretnostmi. To je pa za v bistvu Evropo kar, bi rekla, pomenljiv podatek. Namreč, če rečemo, da Evropa spada med tisti del svetovne populacije, ki je visoko razvit in obvlada visoko tehnološko okolje, pa recimo, da ima neko tradicionalno znanje, že ta podatek kar nekaj pove. Če se pa zdaj ozremo na to, kakšen je bil pa rezultat za te države, se pravi glede tega, koliko se pa v tehnološkem
smislu ljudje, Evropejci znajdejo, je pa še slabši. Ne? Pa 1/4 ljudi, ki nima dovolj spretnosti, da bi lahko uporabljala to. Se pravi, niti nimajo dovolj spretnosti, da bi lahko zares uporabljali recimo računalnik ali pa da bi lahko zares razne, bom rekla, bankomate in tako naprej, kar je presenetljivo. So pa res velike razlike med evropskimi državami in sicer vemo, da recimo na Norveškem ali pa v skandinavskih državah praktično večina populacije obvlada recimo tisto, kar v nekaterih drugih državah, kot so recimo Španija, Grčija, Italija, obvlada samo en majčken del. Ali pa recimo ta primerjava je bila narejena, ne, da recimo srednješolci v skandinavskih državah ali pa recimo na Japonskem, v Koreji, imajo znanje, ki je boljše od znanja, ki ga imajo recimo visoko izobraženi ljudje v Španiji, Italiji ali pa recimo Grčiji. To pa so že neke podatki, ki za seboj potegnejo v bistvu kar tako, neke take močne posledice in tako naprej. Z tega vidika, rekla, bodo rezultati, ko jih bomo enkrat imeli, verjetno kar kaj pretresli. Ne bodo tako nepomembni, kot smo mogoče. Ne vemo, jaz si tega ne upam reči. Lahko se bo pokazalo, upam si celo tako reči, da se bo morda pokazalo na določenih delih, da smo zelo dobri, ampak bodo to verjetno posamezni segmenti, kjer se je v preteklosti zelo, rekla, intenzivno vlagalo v neke, rekla, spretnosti. Lahko pa, da se pokaže, da pa recimo en cel segment nam manjka ali pa da smo zelo slabi. Tako da v resnici jaz si ne bi upala sploh nič reči, zelo z nestrpnostjo tudi sama pričakujem, kaj bo, ampak zaenkrat čakamo. Rezultati bodo brez dvoma zanimivi. Ja. Da bodo tako zanimivi in dobri, je verjetno zahvala potrebna tudi odličnim anketarjam. Še eno stvar bi tukaj le omenil. Verjetno, ko hodite do ljudi, je potrebno poleg tega strokovnega znanja, ki ga pridobite tudi na izobraževanjih, imeti tudi to človeško znanje oziroma biti nekakšen psiholog. Prej smo omenili odmore. Nekdo potrebuje več odmorov, je to treba začutiti. Verjetno je to tudi potrebno, da ima anketar ta čut v sebi. Kako je s tem, ko hodite okrog? Mislim, da potrebujemo določena znanja, kako se človeku približati, da najprej pristane na anketo, potem pa tudi, da se mu na ustrezen način predstavi anketo in da se mu tudi razloži, da ni nič narobe, če si vzame malo več časa, nismo omejeni s časom, da ni nič groznega, tudi če bi kakšno, omenili smo, da ni napačnih odgovorov. Če so kakšno vprašanje, se lahko tudi preskoči, seveda si ne želimo zdaj, da bi se skozi preskakvala, ampak se lahko naleti na kakšno vprašanje, ki nekomu tisti dan nima dober dan, pa ga mogoče je malo preveč zahtevno vprašanje, pa ni nobene škode, pa se ga recimo preskoči, pa se naslednjih nekaj vprašanj pa pol toliko bolj. Tako da pa tudi zelo prilagodljivi smo, se pravi časovno se zelo prilagodimo, takrat, ko imajo osebe čas, bodi se dopoldne, popoldne, lahko tudi čez vikend ali za praznik. Vedno jih pa vi obiščete na domu, ni treba anketarjem nikamor hoditi. Še toliko, seveda, vedno obiščemo na domu, smo pa tudi še toliko bolj prilagodljivi. Nekateri si želijo v bistvu v pisarni, na delovnem mestu, recimo po službi, če imajo možnost, tudi recimo v knjižnici, lahko je tudi v lokalu, v kakšnem bolj mirnem delu. Kjer si pač želijo, ker jim najbolj odgovarja, ker se počutijo najbolj sproščeni. Tako. Anketirali boste tudi na Notranjskem, verjetno. Mogoče za zaključek kakšna misel za nas, Notranjce, kako nas prepričati, da bomo v čim večjem številu sodelovali v tej raziskavi? Ja, jaz bi takole rekla, veliko se pritožujemo, da nimamo nobenega vpliva na politiko in na državne ukrepe in tako naprej. Tukaj je ena možnost, da s tem, da v bistvu dobimo čim bolj natančen posnetek tega,
kaj v resnici v državi ljudje znamo in kje so tiste točke, kjer manj znamo, lahko direktno vplivamo najmanj na dve stvari. Prva je ta, da v bistvu bo vsaj področje izobraževanja vedlo, na katerih, bom rekla, vsebinah je treba več poudarka dati, kje ljudje rabijo več znanja, recimo, ali pa da mora biti matematika bolj človeška, po domače rečeno, bolj uporabna, zato da bojo potem v življenju to znali uporabljati, ne pa da v bistvu se učimo nekih formul, na kere potem čim prej jih pozabimo, ne, boljše. Pa druga stvar tudi, ne, ta, da v bistvu s tem, ko bomo mi dobili v bistvu vpogled v to, kakšno je dejansko stanje, bomo lahko tudi ocenili, kje so tista področja, kjer pa recimo določeni ljudje, ki nimajo mogoče toliko sredstev, ki nimajo tako velikega zaslužka ali pa ki so celo brezposelni, potrebujejo posebne pomoči in tukaj je država ne samo obvezna, dolžna pomagati, a ne, ima tudi eno tako etično zavezo do teh ljudi pravzaprav, da to, kar vidimo v bistvu raziskovalci, da tisti, ki so nekako bolj izobraženi, se tudi boljše znajdejo in se tudi veliko več vključujejo v, bom rekla, v vse dejavnosti, tudi izobraževanje in tako naprej. In če sem zelo tako preprosta, bom rekla, tudi več profitirajo. Tisti, ki pa mogoče bom rekla, nekoliko imajo manjšo izobrazbo ali pa so nekoliko manj spretni, se pa težje vključujejo. In prav ti ljudje bi v bistvu rabili največ pomoči in če mi nimamo podatkov, tudi ne moramo v bistvu prepričati politikov, naj vendarle denar namenijo tem ljudem. In zdaj, ko ste me jih vprašali konkretno z vašo regijo, bi jaz rekla, zelo bi apelirala na ljudi, tudi kmečko prebivalstvo recimo, ali pa neke, rekla, podjetnike, ki se jim zdi, da itak sami nosijo vse breme, naj v bistvu se odzovejo, naj dajo v bistvu svoj prispevek, ker v bistvu raziskava teče za vse prebivalce od 16 do 65 leta. Tako podjetnike, kot neke zelo bogate ljudi, kot revne, kot brezposelne, kot mlade, ki študirajo, kot mlade, ki ne študirajo, kot mlade, ki delajo, skratka, a ne. Hočem reči, na ta način bomo vedeli, kje so tista področja, kjer je treba delati nekaj novega, ne, in nekaj spremeniti. In mislim, da tukaj s tem, ko v bistvu smo aktivni, bomo vendarle nekaj tudi spremenili. No? To kot raziskovalka, rekla osebno, tudi zelo verjamem. Bi lahko rekli, da s tem, če sodelujejo v raziskavi, pomagajo tako sebi kot svojim otrokom in vnukom? Absolutno res. To je še posebej, ste prav rekli, zato ker ti rezultati, ki jih bomo dobili, ne bodo samo, bom rekla, obdelani pa potem pozabljeni. Vsaj po izkušnjah prejšnjih raziskav ali pa prejšnje raziskave, tako podobno velike kot je tale, vemo, da je 10 let v bistvu smo mleli podatke, analizirali, razvijali nove programe in v bistvu so se neki ukrepi dogajali, ki so dejansko vplivali na ljudi. Za tiste, ki so se že vključili, ne omenim, da recimo programi usposabljanje za življenjsko uspešnost ali pa recimo v okviru katerega je program Izzivi podeželja, naprimer, ki ga ljudje kar poznajo, ali pa Moje delovno mesto in tako naprej. To so programi, ki so nastali konkretno iz rezultatov tiste prejšnje raziskave. In jaz sem prepričana, da bo tudi rezultati te raziskave prinesli mnoge take ljudem koristne ukrepe. Vsaj jaz upam, da ja. No. Takrat, ko bodo rezultati, se sigurno še enkrat srečamo in jih pokomentiramo. Če smo karkoli pozabili danes, pa verjetno lahko najdejo na internetu vse informacije, vsi, ki jih o tej raziskavi karkoli zanima. Ja, mi imamo svojo spletno stran, kjer so v bistvu vse osnovne informacije, kjer so tudi, bom rekla, kakšni zanimivi posnetki, kjer smo recimo razlagali tako v Sloveniji, kot tudi mednarodno, zakaj je ta raziskava pomembna. So tudi uporabne povezave, recimo ravno na te filme, da se jih lahko recimo še kdaj pogledajo, namreč zato, ker
ti filmi so izobraževalni filmi in niso namenjeni le enkratnemu ogledu, ampak temu, da se človek usede in v bistvu premišljuje, morda si tudi kaj zapiše ali pa si kaj ponovno zavrti in tako naprej. No. Skratka, na spletni strani so vse informacije, ki jih nekdo potrebuje, da se dobro informira o naši raziskavi. Tako. Če slučajno nimate interneta, filmi bodo tudi na naši televiziji, pa jih lahko ujamete takrat. Najlepša hvala gostom v našem studiu, dr. Petri Javrh, vodi projekta PIAK in pa pooblaščenima strokovnima sodelavca Danijeli Zajc in gospodu Tomažu Hožiču. Hvala, da ste prišli in nam razložili vse o tej raziskavi. Jaz upam, da bo uspešna in da se srečamo, če ne prej, takrat, ko bodo znani rezultati. Ja, hvala tudi vam, ker ste s tem, da ste nam dovolili, da nekaj spregovorimo o tej raziskavi, pravzaprav tudi omogočili, da nas ljudje nekoliko bolj spoznajo, pa mogoče zaradi tega bo nekoliko manj tistih, ki bo rekli, ne bom sodeloval. Hvala še enkrat. Vam, drage gledalke in gledalci, pa lep večer in nasvidenje do prihodnjič.